Cenne gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v sredini Ptujski kroniki. V ponedeljek je v veliki sejni sobi mestne hiše potekala izredna seja kolegija županov Spodnjega Podravja, na kateri so se župani še enkrat več dotaknili novogradnje vodovoda. V mesecu juniju smo prav tako po izrednem kolegiju poročali, da so se po letih pogovorov že skoraj da sklenjenih in nato razdrtih dogovorov župani Spodnjega Podravja končno dogovorili, da naredijo prvi skupen korak izboljšanju kvalitete pitne vode prebivalcev spodnje podravskih občin. Roke so pričeli teči, vodstveno vlogo je prevzela mestna občina Ptuj. Tokrat pa so se župani sestali, da preverijo korake, ki so bili narejeni v zadnjih 3 mesecih, prav tako pa so sprejeli potreben sklep. Naredili projektno nalogo, ki je osnova za razpis za pridobivanje projektiranja. To je bilo že tako usklajeno na prejšnjih kolegijih, zdaj smo pa čakali, da so te podpisi se zbrali in zdaj dokončno potrdili, tako da upamo, da res v naslednjem tednu razpišemo in da dobimo najugodnejšega ponudnika projektiranja in da končno ta projekt spravimo v življenje. Zgodba je tekla leta in leta. Kaj je bilo zdaj potrebno, da se je tako zgodba končno začela odvijati, k novinarje smo to spremljali? Ja, očitno čas prinese svoje in čas je dozorel, da tudi se ta točka premakne v nekam naprej. Jaz upam, da bomo zdaj pri tem uspešni, da bomo tudi uspešno pokoristili ta sredstva, ki so iz tega COVID razpisa in da bomo končno pristopili k temu, ker vsi vemo, da je sistem nujno potrebno obnove. Ravno projektiranje bo razkrilo, kolikšna bo investicija, za katero bodo občine kandidirale na COVID sredstva v prvem in v drugem koraku, ukolikor bo razpis še za evropska sredstva. Časa sicer občine več nimajo veliko. Mi moramo začeti z izvedbo projekta pred koncem 2021, če želimo črpati ta COVID sredstva. Seveda ostaja projekt odprt tudi za kohezijo, ampak tam nimamo nobene garancije, da dejansko v koheziji to bo sofinancirano. Na sprejeti sklep je svoj pogled podal tudi direktor komunalnega podjetja Ptuj. Ja, novica je dobra, jaz bi samo rekel, da kako leto ni prepozna, glede na to, kar je bilo danes rečeno, da bi pravzaprav iz teh prioritet, ki jih je vlada postavila, morali do konca naslednjega leta že začeti samo izvedbo. Bo seveda zelo skrbno, da nam reko, racionalno bo treba spraviti po vse postopke, da se bo res dokumentacija pravčasno pripravila in pa seveda, kako bo zelo ključno tudi služnostne pogodbe. Tako da bi lahko tiste tako zvane povezovalne cevovode začeli koncem naslednjega leta graditi. In kakšna bi torej bila glede na to zdaj časovnica potem? Ja, jaz pričakujem, da bi nekje okrog novega leta mogli biti izvajalec za projektiranje oziroma izvajalci za projektiranje izbrani, potem obstaja neka dokaj realna možnost, da se do konca leta tudi to sprojektira in se začne izvedba. Župani so tako po dolgih letih pogo in pregovarjan pokazali dovolj zrelosti, da so določili mejnik za začetek skupnega projekta. Glede, v vsake stvari je se potrebno pogovarjati, znati poslušati in pa tudi dogovoriti. Nas je preč motlo, ker so se določena občina ali pa dale noter več teh metrov vodovodov za obnovo. Mi smo pač trajali, da se skupno financira samo transportne vode, ki so pomembni za vse občine. Vse ostale želje, kar jih pa imajo občine po svojih ozemljih, pa naj vsaka občina gradi sama, tako so i haloške občine, ki sploh niso imele vodovoda, ko so nastale občine. Tako tudi vse mi ostale občine, ki bi sedaj že morali obnavljati, je pravo, da to sami si financiramo in pa tudi zgradimo. Seveda se pomočijo evropskih sredstev. V preteklem tednu je v novi sestavi zasedel svet Zavoda Doma upokojencev Ptuj. Na seji so izbrali novo direktorico. Jožica Šemničke, ki je Dom upokojencev Ptuj vodila v zadnjih letih, namreč odhaja v pokoj, zato je pred časom bil objavljen razpis za direktorsko mesto. Prijav je bilo več, na koncu so člani sveta odločali o 2 kandidatih. Svet Zavoda Doma upokojencev je imel danes zelo težko nalogo in sicer sklepom smo oblikovali komisijo, katera bo pregledala ustrezno vseh vlog. Namreč na samo komisijo oziroma na razpise je prijavilo 6 kandidatov. Komisija je odločila po zelo natančnem pregledu, da so 4 vloge neustrezale in so bile zavržene. Dva kandidata sta pa ustrezala. In ta dva kandidata sta danes tudi imela na
tej seji sveta zavoda možnost, da se predstavita in prepričata vseh 9 članov sveta zavoda. In sicer moram povedati, da po samih predstavitev oziroma že pri samih programih, ki smo jih dobili vročene in da smo se lahko pripravili, smo bili prepričani oziroma smo vedeli, da bo naša naloga izjemno težka. Namreč oba kandidata sta strokovno izjemno podkovana, eden mogoče še bolj na strokovnem področju, drugi malo na ekonomskem področju. Vendar na koncu smo pač morali potegniti odločitev in izbrati enega od teh. Skratka, na koncu trajala še dodatna razprava o tem in dejansko smo se odločili. In sicer danes je bila za direktorico doma upokojencev Ptuj izbrana gospa magistra Vesna Šiplič Horvat z veliko večino, tako da je sama predstavitev po moje pretehtala, gre za izjemno strokovno delavko, za dobro začrtano vizijo za doma upokojencev Ptuj, ki ima v prednosti zagotovo tisto, kar je bilo večini najbolj pomembno, se pravi same uporabnike, sporedno tudi zaposlene. Ekonomsko področje bo pa zagotovo tudi dobro izpeljala s vsem dobrim timom, ki ga trenutno ima. Skratka, na koncu smo bili mnenja, da smo dobro izbrali, če smo pa res dobro izbrali, bo pa pokazal čas in zagotovila nam je sama, da bo upravičila našo odločitev. Šiplič Horvatova je prijela kar 7 od 9 glasov članov sveta zavoda. Postopki do zasedbe direktorskega mesta zdaj tečejo naprej. Najprej si moramo pridobiti mnenje lokalne skupnosti, nato pa mnenje ministra, šala na to potem mi sprememo sklep. Namreč mandat do zdajšnje direktorici poteče 30. novembra, do takrat bodo stvari tekle po časovnici, tako kot treba in do takrat bo lahko, naša nova direktorica nastopila svojo delovno mesto. Svet za preventivo in vzgojo v cestnem prometu mestne občine Ptuj opravlja različne naloge in se redno sestaja na sejah sveta. Na zadnji seji so v prejšnjem tednu dali poudarek na izobraževanju in varovanju mladih v cestnem prometu. V veliki sejni sobi mestne hiše na Ptuju se je zvrstila druga redna seja sveta za preventivo in vzgojo v cestnem prometu mestne občine Ptuj, na kateri je bilo na dnevnem redu 12 točk. Izstopajoča točka se je nanašala na oceno varovanja otrok na poti v šolo v času od 1. septembra do 11. septembra. Moram reči, ko sem osebno spremljal varovanje, katero so upravljali policisti, potem medobčinski redarji in člani Združenja šoferjev in avtomehanikov. Zaenkrat nimamo nobenih takšnih pripomb, nobenih ekscesnih dogodkov. Varovanje je potekalo tako, kot smo se dogovorili. Edino sem danes dobil eno pripombo ene učiteljice iz osnovne šole Breg, da na Mariborski cesti na prehodu za pešce, semaforiziran prehodu za pešce, niso opazili omenjenega pripadnika omenjenih služb, da bi občasno bil na zoči pri prečkanju tega prehoda. SPVCP mestne občine Ptuj v zadnjih letih organizira različna izobraževanja za mlade povezane z varnostjo v prometu. Tako pripravljajo izobraževanje učencev 4. razreda osnovnih šol, dan odprtih vrat z ŠAM Ptuj, izobraževanje dijakov gimnazije Ptuj v projektu Heroji furajo v pižamah, izobraževanje učencev 2. in 3. triade osnovne šole Ljudski vrt in podružnične šole Grajena, akcijo Peše zbodi viden, izobraževanje učencev 4. razreda osnovnih šol in izobraževanje predšolskih otrok na poligonu v kolesarčki. Ta seja je namenjena res predvsem izobraževanju mlajših in pa tudi starejših. Eno in med teh smo že danes izvedli oziroma izvajamo, in to je se pravi vzgoja in izobraževanje predšolskih otrok na poligonu kolesarčki.
Člani Sveta za preventivo in vzgojo v cestnem prometu mestne občine Ptuj so poligon kolesački pripravili v tednu prometne varnosti za otroke vrtca Ptuj, medtem ko so v tem tednu v Evropskem tednu mobilnosti pripravili različne prometne aktivnosti za učence ptujskih osnovnih in srednjih šol. Mestna občina Ptuj vsako leto v okviru tedna prometne varnosti pripravi vožnjo za otroke na poligonu z imenom kolesački. To prometno vzgojno akcijo je od blizu spremljala tudi naša televizijska ekipa. Za otroke starejših skupin vrtca Ptuj na mestnem trgu na Ptuju potekal preventivno vzgojni program v cestnem prometu na poligonu kolesački. Otroci so preko igre spoznali, kako jih na cesti vidi voznik, kako pomembna je varnostna čelada, predvsem pa, kako se pravilno prečka cestišče. S programom so se otroci naučili osnovnega pravilnega vedenja v prometu in so se obenem tudi zabavali. To jim je kot ena nagrada, a ne, ker otroke se izobražuje tudi v enotah vrtca Ptuj in v zasebnih vrtcah upravljajo to gledališke skupine, ki skozi igre, prometne vsebine izobražujejo te otroke. Zdaj pa je to nadgradnja, da vidimo, kako vladajo prometno signalizacijo, ne? Prometne znake in ostalo, tako kot vidite, da že kar poznajo. Ne? In seveda, ko bi prišli v šolo, bo pa se tam nadaljevalo to izobraževanje z zahtevnejšimi vsebinami. Vožnja s kolesarčki je potekala po prometno urejenem poligonu, kjer je postavljenih več križišč, prehodov za pešce, semafor in prometni znaki. Poligon, gledajte, je sestavljen dejansko, kot vidite, so svetlobni prometni znaki, so klasični prometni znaki in ko otroci vozi, dejansko morajo spremljati to, vekolikor bi slučajno kateri ne spoštoval prometnega znaka ali pa splošno ali pa svetlobnega, ga učitelj takoj ustavi in mu pojasni, da je naredil napako in ki je naredil napako. Po poligonu se otroci vozijo štiri kolesniki na pedala. Poligon otrokom pričara resnične razmere v cestnem prometu. Upošteval sem znake in se pravilno peljal. Ko je bila rdeča, sem mogla počakati. Zakaj pa? Ker če ne... Kaj pa lahko naredil? Ker če ne bi se lahko zaletela. Kaj pa lahko narediš, ko je na semaforu zelena luč? Lahko greš. Namen programa Kolesarčki je, da otroke naučimo, kako se pravilno vesti v prometnem okolju. 51. festival narodno-zabavne glasbe Ptuj 2020 je prinesel 10 novih polk in valčkov. Izmed njih je občinstvo izbralo zmagovalno vižo, ki nosi naslov Ena je le domovina in jo izvaja ansambel Petovje kvintet. Družba Radio Tednik Ptuj je številnimi soorganizatorji na mestni tržnici pripravila 51. festival narodno-zabavne glasbe Ptuj 2020, na katerem se je predstavilo 10 ansamblov. Vsak izmed njih je zaigral po dve skladbi in sicer eno novo tekmovalno ter eno iz zakladnice festivala. No, malce se pohvalil, ampak zopet smo Ptujčani dokazali, da tudi teh norih časih ustvarjamo zgodbe, ki bodo ostale večne. Smo poleg Oplotnice edini festival narodno-zabavne glasbe, ki nam je uspelo zgodbo pripeljati takšni kvaliteti in takšni širini, kot ste danes lahko doživeli. Na improviziranem odru na stopnicah tržnice je zaigralo 10 mladih ansamblov. Na Mladi svet stoji, mladi ansambli slovenske narodno-zabavne glasbe so tisti, ki širijo naše poslanstvo in pravzaprav povedo, kdo smo, kje smo bili in kam gremo. Smo narod, ki ljubi slovensko glasbo, zvrst narodno-zabavno glasbo in to je najbolj pomembno v tem obdobju in obdobju, ki prihajajo. Za mnoge slovenske narodno-zabavne ansamble je bil nastop in uspeh na Ptujskem festivalu prava prelomnica. Vsekakor je lahko zelo dobra istočnica, zelo dobra poskočna deska zdaj. Če tudi mogoče ni za neki preskok, se mi zdi, da je vseeno neka velika izkušnja, velika praksa in vedno, ko greš na takšen oder, ko te gleda večje občinstvo, si rečeš, wow, dobiš nek nivo više in za naslednjič je že boljši občutek. No. Mislim, da pač je neka odskočna deska seveda, ne? In seveda, če pač
ansambl dobi še kakšno nagrado, ga potem v bistvu že takoj dvigne. Ne? Seveda so pač festivali za to narejeni, tako da hvala Bogu, ne? Pa upamo, da bo to tudi tako ostalo. Festival je lahko zelo dobra odskočna deska, če se v redu predstaviš, potem lahko ljudje vidijo, kaj delaš, kako delaš, kaj igraš in verjamem, da je vsak festival, še posebej tak, na takem nivoju, kot je Ptuj, lahko zelo dobra odskočna deska. Po izvedenih skladbah so strokovne komisije določile 4 zmagovalce. Nagrade so prejeli Petobija Quintet, Planinski abuhi, Slovenke in Lunca. Zmeraj rečejo ti mladi nastopajoči, da je nagrada, ki jo spremljajo predvsem na Ptuju, tista nagrada, ki jim da motiv, energijo, neko željo, da se splača strati, da kljub že prej nerožnatim časom na tem področju je pravzaprav tisto, kar je vodilo slovensko izražanje pesmi, besede v tej obliki, kot je narodnozabavna glasba. Dogajanje je potekalo v okviru pravil in določil Nacionalnega inštituta za javno zdravje, kar pomeni, da je bilo gledalcev na prizorišču občutno manj, kot bi jih sicer lahko sprejela Ptujska tržnica, a vendarle je festival postregel s prijetnimi višami ter je obiskovalcem pričaral nepozabno vzdušje. Bilo je kar naporno, veliko, srečevali smo se z velikimi dilemami, vprašanji, strahovi, ampak imamo zveste prijatelje, imamo mestno občino Ptuj, ki nam je dala podporo in voljo, da smo to zgodbo pripeljali, kot ste danes lahko videli in smo ponosni na to, da nam skupaj s prijatelji uspe že 51-tič uspeti sestaviti zgodbo, ki je edinstvena v Republiki Sloveniji. Tudi v tem šolskem letu so v Centru interesnih dejavnosti Ptuj izvedli tečaj fotografije pod vodstvom mentorja Stanislava Zepca Stanča. Tečaj so zaključili z razstavo fotografij. S fotografijo se danes srečujemo na vsakem koraku, če ne prej, takrat, ko želimo ovekovečiti neke nam drage pomembne trenutke. Da bi te čim lepše ujeli, pa je treba imeti nekaj fotografskega znanja. No, le tega se da dobiti tudi v Centru interesnih dejavnosti Ptuj. Tudi 5. leto je šlo skozi ta tečaj fotografije. Letos vsekakor nekako drugače zaradi teh razmer, ampak nekako nam je ratalo z rahlimi preskoki. Kar se pa tiče fotografije in tečaja, nič novega, v bistvu spet spoznavamo osnove fotografije, v začetku obdelamo sam fotoaparat kot sredstvo in na koncu seveda razstava udeležencev, ki pa je bila tokrat, kot sem že omenil, malo z zakasnitvijo. Sicer pa, katere teme ste obdelovali na fotografijah, torej kaj so fotografirali sami udeleženci tečaja? Sami udeleženci v bistvu v začetku samega tečaja ste z nekimi osnovami spoznali, se pravi, obdelamo sam fotoaparat in pa same osnove fotografije, kot so zlati res in svetlova in tako dalje. Potem pa je dejansko vse skupaj temelji na praktičnem delu. Zberemo si 4 osnovne teme, kot so recimo portretna fotografija, studijska fotografija, malo smo obdelali tudi nočno fotografijo. Udeleženci se lahko spoprimejo recimo samo reportažno fotografijo. Tako da so bile te osnovne teme, ki smo jih pa potem naknadno analizirali, tako da je dejansko vsak na svojih primerih, se pravi na svojih fotografijah videl, kje je manjk, kje je dober, kje in tako upam, da odnese nekaj od tega tečaja. Zanimanje za tečaje fotografije je vsako leto veliko. Tako kot vsako leto je zelo veliko zanimanje, predvsem, bom rekel, malo starejše populacije, prihaja tudi mlajši, osnovna šola, srednja šola. Zelo sem vesel, da je takšen odziv. Udeležencev pa se nekako nabere tako od, bom rekel, od 7 do 10, letos jih je bilo 6. Bi pa rekel tudi, da je dejansko z takšno skupino zelo fino delati, kajti res se lahko posvetiš vsakemu, tako da je bilo pestro in učinkovito. Tečaj so tečajniki v CIDU zaključili z otvoritvijo razstave.
Če se spogledujete s fotografijo, pa bo naslednji tečaj, ki bo razpisan, zagotovo pravšnji za vas. V tretji slovenski nogometni ligi Vzhod v sezoni 2020-2021 nastopajo štiri ekipe iz medobčinske nogometne zveze Ptuj. Iz mestne občine Ptuj je tretji ligaš ekipe Podvinsk, ki je v zadnjem krogu v gosteh z 2-1 premagala Cirkulane. Lokalni derbi tretje slovenske nogometne lige Vzhod med Cirkulanami in Podvinci je imel za igralce obeh ekip dodaten naboj. Šlo je za pozitiven naboj, kar se je videlo skozi celotno tekmo, ki so jo na koncu na zelenici gostje iz Podvincev dobili z 2-1. Prvi vrsti treba čestitati nasprotniku za zmago. Mislim, da so danes bili mogoče za otenek boljši pa za otenek srečnejši. Mi predvsem prvi polčas nismo bili v fazi napada ali na nekem nivoju, potem drugi polčas smo zelo spremenili, odigrali soliden polčas, si priigrali neki 2-3 priložnosti, se, potem pa se pa zgodi tisto, kar se v nogometu zgodi. Mislim, da smo ta drugi zadetek mogoče pridobili malo prepoceni, ampak vseeno, jaz lahko rečem to, da fantje moji so dali maksimum, odigrali so pošteno, tako se tekme igrajo in nijem kaj očitati, tako da čakajo nas nove tekme, priložnost za točke še ogromno, tako da ni kaj dodati. Pred tekmo smo že povedali, kaj pričakujemo, dečke so vedeli, zakaj se gre. Probali smo pač Cirkulane čim prej stisniti gore na njihovi polovici, da ne pridemo do teh prekinitev, to, kar se je dogajalo zdaj zadnjih 10 minut, ko smo vodili tekmo. Probali smo jih odstraniti čim bolj od našega gola, kar nam, rekel, v večini meri nam je uspelo. Vedeli pa smo na koncu v primeru, da pridemo z enim golom razlike v zaključek tekme, da bo pa velika norija, kar se je tudi pokazalo danes. Za goste je prvi zadetek dosegel Murad Bajeraj, medtem ko je v končnici tekme najprej izenačil Alen Cimerman in odločilen zadetek je iz bližine dal Jernej Orovič. Ja, od prve do zadnje minute je bila tekma zelo napeta, tako kot se za derbi spodobi, se je šlo celo tekmo zelo močno, zelo moška igra. Mislim, da smo več imeli od igre, priigrali smo nekaj več priložnosti, na koncu je bilo napeto tako kot vedno. In nekako se je poklopilo nam v korist. Pravi, bi lahko lokalni derbi. Mi smo dali vse od sebe, igrali smo, kot so se sami oklicali in se tudi rekli, da za favorita prvenstva, tako da nismo gešli v tekmo, kot gremo vsako, damo vse od sebe, poskušamo se boriti, odigrati po najboljših močeh in danes se nam pač na žalost ni izšlo. Podvinci so po nekoliko slabšem štartu v sezono na kondo ali na lestvico upisali zmago prepotrebne nove 3. Ja, želim vse zmagati, želim biti prvi. Je pa to tak ne na koncu, ko pa si pravi na igrišču, pa če nimaš malo sreče, pa se zgodi, kaj se zgodi. Še vedno pravim, treba zgubiti, moraš zgubiti kot moške. In tu, bom rekel, glede tega se je v Rogaški res pokazalo, tudi proti Bistrci. Bom rekel, tam smo res zgubili 2 kot moški, šli smo tako treba in treba samo tak nadaljevati, pike bo samo prišlo. Začeli smo nekoliko slabše, oziroma ni bila toliko igra slaba, koliko smo bili nezbrani pri zaključkih. Nismo zadevali golov in to nas je na koncu teplo in smo izgubili nekaj pomembnih točk, ki pa bomo zdaj probali nadoknaditi. Nogometni klub Podvinci je trenutno na 5. mestu v tretji slovenski nogometni ligi Vzhod in njihove želje so v tej sezoni usmerjene še više. To je bilo za danes vse, kar so vam pripravili v sredini Ptujske kroniki. Do naslednjič pa lep pozdrav!